Torej, prvotna ideja o skladu Nike Bukinc se je porodila takoj ob tragični smrti naše študentke. Takoj smo stopili v stik z nekaterimi institucijami in pa kolegi in kolegicami, ki so poznali Niko in ki so hkrati tudi pomembni eksperti, strokovnjaki na področju filmske teorije. Takoj smo začeli tudi razmišljati, kako obeležiti spomin na Niko in zdelo se nam je smiselno, da to naredimo v obliki nekega izobraževalnega projekta, ki bo pač z ponosom lahko nosil ime Nike Bukinc. Hkrati pa bomo z izobraževanjem dosegli, da se mlade ljudi, študente in študentke v duhu kritične filmske teorije, kot jo je razvijala, in publicistike, kot jo je razvijala Nika Bukinc, to njeno poslanstvo nadaljuje. Čeprav boste tisti med vami, ki boste filmski kritiki, boste bili v glavnem seveda soočeni z nekimi narativnimi, industrijskimi, komercialnimi oblikami filma, se mi zdi vsem pomembno poznati film v vseh njegovih razsežnostih. Nika Bukinc je bila odgovorna urednica revije Ekran med leti 2005 in 2009 in eden njenih, ali pa dva njena najpomembnejša projekta sta bila Jesenska filmska šola, to je bil mednarodni simpozij filmske teorije in kritike, no drugi projekt je bil pa Mala šola pogleda, to je bil pa program izobraževanja za mlade filmske kritike, se pravi neka serija predavanj slovenskih strokovnjakov z področja filma, z namenom, da potem študentje producirajo svoje tekste in se na to pod njenim mentorstvom šolajo za filmske kritike. Sam od sebe se je spomnil te forme, ugotovil, da gre za neko zelo privlačno formo, za neko formo, ki je sicer radikalno drugačna od tega, kakršen je bil takrat film, ampak obenem tudi radikalno efektivna. In spet, to je ena z najpomembnih stvari, ki bi jih recimo mogli poznati, če bi hotel o tem filmu pisati. Ne bi ga smel odpraviti samo z, ne vem, z pač, izjavo, da ne, video spot, pač, ampak je to 65. Eča nit tega mojega predavanja danes je bila odpret čim več možnih pogledov na to, kaj film pravzaprav je, oziroma kaj lahko je, v luči tega, da vendarle obstaja neka dominantna paradigma razumevanja filma kot nekega sredstva za pripovedovanje zgodb oziroma nekega narativnega mehanizma, pri čemer pa seveda vemo, da je film lahko veliko več kot to, oziroma da se je že začel pred dobrimi 110 leti kot nekaj popolnoma drugega in da je ravno to, kar danes počne, večinoma pripovedovanje zgodb, nekaj, kar je pravzaprav sekundarno filmu samem. Predavanja na oddelku za sociologijo filozofske fakultete imajo res dvojno vlogo. Ena je ta, da predavanje obiskujejo študentje, ki so vpisali predmet Uvod v filmske študije, ki poteka na oddelku za sociologijo. Kot drugo je pa ta širši projekt Sklad Nike Bukinc in predavanj se lahko udeležijo vsi, tudi zunanji udeleženci, ne glede na njihovo fakultetno ozadje. Zdaj, projekt bo imel pa tri faze. V prvi fazi imamo ta predavanja in delavnice in tudi projekcije pri zunanjih izvajalcih, kot sta Kino Dvor in pa Kinoteka. V drugi fazi bomo imeli, se bo odvijal na Ljubljanskem mednarodnem filmskem festivalu novembra, kamor se bojo uvrstili samo nekateri izmed vseh teh 30 študentov, ki zdaj obiskujejo predavanja. No, tist del novembra na LIFU bo pa še nekakšno sito za to, da se bo samo nekaj izmed tistih študentov uvrstilo v tretjo fazo, ki bo potekala naslednje leto in se jim bo omogočalo potovanje po mednarodnih filmskih festivalih in dodatno nabiranje teh mednarodnih izkušenj z področja filmske kritike. Za te priložnosti se lahko kadarkoli v Kinoteki zglasite, s fotografijo pa indeksom, ker boste potem dobili take prepustnice, s katerimi boste lahko zaston hodili na vse filme v Kinoteki, kadarkoli, razen takrat, ko so v Kinoteki na programu gostovanja festivalov, kot je LIFT, takrat treba plačati. To pa lahko pridete iskati kadarkoli, od 9 zjutraj do večera, tako da
Ne, a kdo že imate, mogoče, kdo pa še viskati? Jaz sem vprašal zanič, pa še niso bili obveščani v tem. A v kinoteki? Ja, v kinoteki, ja. Aha, jih bom zašel. Pa študenti napisali 5 takšnih izdelkov, tako da tisto končno združeno mnenje vseh predavateljev bodo dobili pa na koncu. In kar mene zanima, kar bo verjetno tudi ena taka lekcija za nas, predavatelje, bo to, do kakšne mere se bodo naše ocene posameznih študentov v bistvu prekrivali, do kakšne mere se bomo torej mi strinjali, kdo kaže potencial za dobrega filmskega kritika, kdo pa ne. In recimo, da je to en tak lep predstavnik tega, o čemer bom potem govoril, se pravi eksperimentalnega filma. Ko ga vidimo prvič, se nam zdi, da smo videli neko strašno kompleksno strukturo, nekih zvokov in podob, nekaj česar preprosto ni mogoče doumeti od prvem ogledu. Zdaj, v bistvu, kar nekako predpostavljam, da mi je bil film vsaj malo blizu, da sem ni zdaj čist čuden, se morda motim, aj do komu popolnoma enigmatičen, brezvezen. Ne bo zdaj, tudi če se mu je zdaj dvigne roke. Mislim, da je bilo moje predavanje in delavnica en tak udoben uvod v ta sklop predavanj in delavnic. Zaradi tega, ker sem izhajala iz precej socioloških teorij okusa in jih pač potem približala na področju filma oziroma filmske kritike, tako da sem imela občutek, da na predavanju, da študentom ni bilo tuje, o čemer sem jim govorila, hkrati pa, da jim je bilo pa tudi všeč, kako se lahko te po eni strani zelo abstraktni sociološki koncepti aplicirajo na področje, ki ga imajo oni mogoče radi za zabavo, pa naredijo tudi uporabni v kontekstu filmske kritike, s katero bi se oni radi ukvarjali. Sklad Nike Buhinc, ki nosi njeno ime, je nekako nadaljevanje te težnje, da bi se kontinuirano in sistematično izobraževalo filmske kritike, ker, kot vemo, pri nas v Sloveniji ni, pravzaprav ni možnosti za takšno formalno izobraževanje. No in veseli smo, da nam je uspelo pritegniti pozornost nekaterih vidnih institucij iz področja filma in smo tudi veseli, da zaenkrat projekt zelo dobro teče in da je pritegnil tudi precej pozornosti med študentsko populacijo. Naša želja je seveda, da ta projekt postane dolgoročna zgodba, da ne bomo zaključili z letošnjim letom. Moram reči, da smo opogumljeni, ker je interes za predavanja, ki potekajo letos, izjemen. Tako da definitivno ne mislimo končati z letošnjim letom, pač pa bomo v prihodnjih letih ta projekt še nadgrajevali za vsebinami, kot se bo pač pokazalo. Nas bi veselilo, če bi študentje zahtevali več od teh predavanj in bi mogoče iskali, kot si rekla, literaturo za naprej, še poglobili svoje znanje ali pa razširili mogoče na neka druga sorodna področja. Ko se kadarkoli obrnejo na koga izmed nas in mislim, da bojo dobili strokovno pomoč. Mentori so, to so zelo relevantna imena iz področja slovenske filmske kritike in teorije in so tudi, mislim, zaposleni pri najvidnejših slovenskih institucijah z področja filma, tako da mislim, da je to ta projekt Skladnike Buhinci pravi kraj, kjer se lahko nekdo res iz šola ali pa vsaj nadgradi svoje znanje o filmskem pisanju. Thank you.